20. LIF, jubilejni 20. Ljubljanski mednarodni filmski festival, od srede 11. do nedelje 22. novembra. Danes je odprl 20. Ljubljanski filmski festival. Kako ocenjujete njegovo zgodovino? Da je zelo dobro preživel, še več, da kaže, da bo še nadaljeval svoje pestro življenje, ker očitno pač ga nihče ne more nadomestiti. Kako pa danes smo slišali nov izraz lifofil? Kako si ga tolmačite? Še zmeraj boljše filmofil, ne? Ker seveda to pade zraven lifofilu. Kakorkoli že. Fajn je, da se je Ljubljana oziroma Slovenija navadila, prevzela, udomačila ta festival, da vidi, da pač med letom nima vsega na razpolago, zato lahko pride po smetano sem. Seveda še zmeraj nismo, pa ne samo mi, tudi drugi, v stanju, ko bi imeli dostopno tisto filmsko produkcijo, ki nastaja tudi in se prikazuje na filmskih festivalih oziroma tam, kjer je pač bolj izbrana ponudba, zato je to primeren nadomestek. Je pa res, na svetu je tisoče festivalov, tako rekoč vsaka država si poišče svoj okvir. Ljubljana je pogruntala pravega, se pravi, zadovolji vse nas, ki nismo in ne moramo biti na tekočem, ker nimamo te ponudbe, ker pač imamo specifično ponudbo, to se pravi tista, ki je bolj všečna, bolj gledljiva in bolj donosna, ta je pa butična in kot butična je potem v redu, da obstaja. Torej lahko sklepamo, ste tudi vi lifofilka na nek način? Ma kaj povem, jaz sem imela od prvega dne, pred 20 leti, ko sem hodila take zanimive težave, ker sem najprej en dan študirala program. Dobro, takrat sem sicer bistveno več videla in ni bi bilo potrebno vsega videti tukaj, ker sem hodila ven. Je bilo pa zmeraj zelo težko skombinirati kaj in kako, poleg tega so bile vrste zmeraj grozno dolge in si prišel do blagajne in lih tisti film je zmanjkal in tako naprej. Skratka, stvari se razvijajo, vidim, da imate tudi festivalsko televizijo, kar je dober napredek, koristno za vas, ekipo, ki boste po vsej verjetnosti, ki je nadaljevali drugič tudi s podobnim delom. Hvala lepa. Zaživite s festivalom.